v studiju v zadnjem soočenju županskih kandidatov v Mariboru še vedno dr. Andrej Fištravec, Anton Krajnc, Franc Kangler, Stojan Auer in pa magister Tomaž Kancler. Pogovarjamo pa se trenutno o obnovi športne infrastrukture in kje se bo iskal denar. Gospod Kancler in pa Fištravec sta že predstavila svoji stališči, sedaj pa gospod Krajnc. Konkretno prosimo javno zasebno partnerstvo, da ne, dajmo se omeniti na dvorano Tabor in pa zahodno tribuno Ljudskega vrta. Izvolite. Ja, najprej bi omenil, da je zopet to ena tema, ki je zoprna, tako vse ostale, ali se pogovarjamo o komunali, ali se o mestnem proračunu, o stanju pogovarjamo. Torej, rečite mi, kateri športni objekt v Mariboru je lep, dober in lepo vzdrževan? Kateri? Ljudski vrt. Niti eden. Vse posod so problemi. Ja, zahodna tribuna je del Ljudskega vrta. Ne? In danes, ko se mi o tem pogovarjamo, mogoče ti delavci ne bodo dobili plače ta mesec. In žiro računi, transakcijski računi imajo zablokiran. Kateri delavci? Od športnih objektov Maribor. Aha, zavodce, javnega zavoda. Tako je. Vsi bodo imeli zablokirane račune in tudi plač ne bo. Kateri če ne bodo bo, imeli? Ti zavodi, športni objekti, Maribor, vključno z Branik, dvorana Tabor in vsi ostali, ne bodo dobili plač, če ne bo intervenirala mestna občina in iz proračuna jim dala vnaprej sredstva, torej akontacije, ki grejo zdaj že verjetno preko proračunske zmožnosti. Ne? In to veste, to, gospod Krajnc, zakaj je tudi to tako? Ne? Zaradi tega, ker so objekti potratni, recimo dvorana Tabor. A veste, koliko stane vzdrževanje dvorane Tabor? 50 000 evrov na mesec. Ne mi govoriti, jaz sem v 2 leti nazaj naredil v izolski bolnišnici energetsko sanacijo za 8,2 milijona evrov. In je bolnišnica na hribu rešena. Prihranek na leto je 500 000 evrov. To, kar je, apsolutno je bil zamojen čas. Evropa, EU, Unija, torej je gradila športne objekte v zadnjih 10 letih. Vključno tranzicijske države, Slovaška, Češka, vsi so si postavili vse, razen nas. In zdaj vlak je odpeljal. Mi lahko te športne objekte saniramo samo z najetjem ene ugodnega kredita iz, ne vem, regionalni sklad za razvoj. Recimo, to je vedno rešitev. Ne? Ja. Ali pa, da gremo v kombinacijo med ministrstvi, da določijo neki sklad in da iz tistega sklada črpamo. Ja, pa torej, veste, gospod Krajnc, ni Maribor edini problem. Ne? Saj je več mest v Sloveniji, ki ima to probleme. Ta vlada pa ima sama v proračunu manjka že zdaj več kot milijarda. Ja, ampak ko smo mi iz Maribora štartali za sredstva iz proračuna, je 8 milijonov pobral Janković z Stožicami. Ne? Ja, dobro, je bilo še dodano zraven. Ne? Ampak, če se je tudi Ljudski vrt je bil sofinanciran z evropskimi sredstvi. Če pridemo v prioriteto, ker drugače se bo res vse zrušilo, imamo torej možnosti preko posameznega ministrstva pridobi sredstvo za energetsko sanacijo, imamo možnosti za torej gradbeni del odprave teh pomanjkljivosti. Tako da je nekaj teh virov treba združiti, o tem dobro, govorim. Prav, gospod Kangler, izvolite, pa potem gospod Auer še. Ja, jaz moram reči, da se v celoti pridružujem izjave gospoda kanclera. Če ne bi šlo za politiko in po domače povedano fovšijo, da Maribor ima kar nekaj dobrih projektov in če bi Maribor dobil košarko, bi danes govorili o čem drugem. Poglejte, vse je bilo smešno, da so nekateri odgovorni v Ljubljani sprejeli odločitev, da se bo evropsko prvenstvo igralo v Novem mestu, da se bo igralo na Ptuju, na Jesenicah. Potem pa pogledajmo, kje se je igralo. Nam pa niso dali te možnosti pa nam niso zato dali, da bi lahko počrpali denar, da bi lahko obnovili dvorano Tabor, zato ker projekti so za dvorano Tabor izdelani in pripravljeni. Kar se pa tiče Ljudskega vrta, glejte, vsi vejo, v času mojega županovanja ali pa mojega mandata, smo v finančni perspektivi, v prvi fazi in v drugi fazi, gospod Fištravec, zgradili Ljudski vrt. Stara tribuna pa ni bila ne v prvi, ne v drugi fazi, zato, ker so tu resni problemi. Nihče od vas ne pove, če ni bil največji problem, da smo ta denar evropski dobili sploh v to
nogometno igrišče. Največji problem je bila lastniška struktura. Zato, ker je nekdo, ki je bil pred mano župan v Mariboru, nekomu dal 10% ljudskega vrta pisati. Mestna občina Maribor ni 100% lastnik. Ta nekdo je, torej Zveza športnih društev Branik. Ja, seveda. In ko se ti greš prijaviti na evropska sredstva, ko ti želiš črpati evropski denar, Evropa te vpraša. Dobro. To je lastnik. Zdaj pa jaz vas vprašam, je gospod Križman Zveze športnih društev Branik vodil dobro investicijo ali ni vodil dobro investicije, glede na to, da je bila obnova speljana in v bistvu potem se je 9. maja leta 2008 stadion tudi otvoril? Veste, marsikaj sem moral za gospodom Križmanom porihtati, da je bilo tako, kot more biti. Ne? In spoštujem gospoda Križmana, bil je projekt izpeljan, žalostno edino to, da nismo se mogli do konca dogovoriti, da bi komplet ljudskim vrtom upravilo NK Maribor. In če bom ja župan, bom komplet upravljanje ljudskega vrta, stadiona, dal v upravljanje NK Maribor. Ste se že pogovarjali z gospodom Banom ali pa Cotarjem o tem? Nisem se osebno v tem danem trenutku včasal. Kaj pa, če ne bodo hoteli? Kaj pa, če nočejo? Jaz sem prepričan, zato ker dobijo sredstva za upravljanje. Danes pa podvojujemo sredstva in oni od tega nimajo nič. Po mojih informacijah morajo, interesa za to ni, kar govorite, gospod Kangler. Če mi dovolite. No? Dovolim. Oni morajo za vsako kratko stopijo na igrišče oziroma v tiste prostore nekoga vprašati. Je to normalno? Za mene ni. Ne? In to moramo rešiti, kar se tiče javnega zasebnega partnerstva. Ne? Glejte, prej sem povedal. Prva faza, druga faza. Mi smo za to počrpali evropska sredstva in zadnji cent, ko je prišel na račun mestne občine iz regionalnega razvojnega programa evropskega, od takrat pa 5 let naprej ne razmišljamo o zasebno-javnem partnerstvu. Ker ne smemo, ker nam Evropa ne dovoli, ne pusti. Kar se pa tiče črpanja evropskih sredstev v finančni perspektivi 2014-2020, ja, kdo je rekel, da ne gre? Ti ne smeš dati za športno infrastrukturo, se pravi za igrišče. Če pa ti daš za lokale, pa za gospodarsko družbo, ali pa da bo not znanstveni raziskovalni center, lahko je to znanstveni raziskovalni center nogomet, smo pa ja toliko pametni v tem mestu, ob Mariborski univerzi, ob vseh strokovnjakih, ki imamo, da bomo znali dokumente tako pripraviti, da nam bo Evropa sledila in denar dala. Dajmo problem, mahinirati, ne, zdaj glede, problem pri stari... On če rabi eno vadbo, zravno dobo, boš to naredil. Glejte, gospod Krajnc, ja. Govorite o vadbah. Verjetno so vas tudi preteklo se kdaj obravnavali. Nikoli. Nikoli. Nisem prepričan, ampak pustimo to. No, točno ni ten problem. Točno kadarkoli, kdajkoli sem delal, ja. Sem delal pošteno in za to mesto. In za mano so rezultati. Tudi z ljudskim vrtom. In hočem pa povdariti, želim samo dobro mesto. In mislim, da je toliko modrosti, da v Mariboru lahko skupaj vsi z našim znanjem, ki ga imamo, dobro, veliko naredimo. Zdaj pa vas prosim, gospod Kangler, ker ste v bistvu gospoda kandidata Krajnca izvali, boste takoj dobili besedo, samo da tole razčistivo, ja. O kateri ovadbi zoper gospoda Krajnca govorite? On je bil na različnih funkcijah in verjetno je kadarkoli imel kdaj kakšno vprašanje strani katerega državnega organa. Nima. Ampak o tem, jaz ne trdim, o tem ne sam pove, ali je bil kadarkoli v kakšnem postopku. Povedal, v preteklosti. Da nisem bil in gre za eno umazano potikanje. Ne? In to ni korektno. Se vam opravičujem. Pustimo to na vredo. Prav, gospod Avar, izvolite besedo. Če podpišeš, oprostite, če podpišeš pogodbo za črpanje sredstev z EU-ja, ne, oba veva, da ne smeš odstopati od dogovorjenega v pogodbi. Je tako? Seveda. No. Se te pride Evropska komisija kontrolirati in revidirati izvedbo projekta. Se v Ljudskem vrtu so naredili revidacijo, se v Lutkovnem gledališču smo imeli komisijo z Evropske komisije, če mi dovolite. Ja, pa vredo. To ni šala. Dobro, inšpektor razumemo. Z Evrope naprej, pride... Gospod Kangler, mi se preveč vračamo ne, zdaj pred glede, v redu je, nič ni bilo narobe na tem področju ne, in je v redu. V redu je, ja. Ampak inšpektor pride z metrom, z svinčnikom in meri in računa vse, kar je v tistem objektu. Dobro, gospod Avar, izvolite. No, zdaj, ko sem seveda poslušal predhodnike, morda kratek komentar, najprej preden povem naše stališče, ter spet smo bolj pametni od papeža. Ne. Vse rešitve so, tako kot recimo pri avtobusih, ne, znane. Pogledate treba, kako so to rešili nam primernih evropskih mestih. Evo, izvolite. Kar se tiče, bi rekel, športnih objektov, tu se strinjam ne, z
oceno gospoda Kanglerja, kar se tiče javno-zasebnega partnerstva. Na Braniku so pripravili okroglo mizo, soočili so nas županske kandidate, pa ne gospoda Fištroca, ne Kanglerja, ne gospoda kanclera ni bilo. In tam so seveda tudi ljudje predstavili, bi rekel, rešitve in tam smo se soočili z dejstvi, ki danes v mestu so. Gradbeno dovoljenje za dvorano Tabor je, gradbeno dovoljenje za ledno dvorano prav tako je. In če bi vsako leto samo en objekt, športni objekt v mestu sanirali, danes teh problemov ne bi imeli. In vi boste to storili? Čakajte. Dobro. Zdaj, poglejte to oceno, ki smo jo prej govorili o evropskih sredstvih. Ne, tukaj je ogromno gnarja za sanacijo. Ne, za sanacijo teh športnih objektov. Seveda, iz EU skladov, ampak mi se moramo na to prijaviti. Tu je 85% denarja, ki nam dobesedno je ponujenega in če tega ne bomo izkoristili, je to problem. In če dovolite še samo ob koncu zahodna tribuna in problematika javno-zasebnega partnerstva. Severna in južna tribuna ima vso možnost, da ponudi zainteresiranim spodaj, v spodnjih prostorih, lokale. Zakaj tega gospod Fištrovec ne stori? Dobro, bomo ga kasneje vprašali. Kdo je o lastništvu, povej, kdo je omenjal lastništvo, to, kar je rekel dr. Križman. Ja, no, vse lahko poveš ti to, ne. A vi bila sta skupaj z ne, on je bil tam, teh ni bilo. Nismo. Ne, pametni, včasih moramo skupaj potegniti, pa povedati, da ni res, da bi dr. Križman vzimal športno društvo Branik, da bi menjal lastništvo. Ne? To lastništvo so jim drugi menjali. Oni niso sodelovali pri tem. Vredo, gospod Kangler. To je treba zaščititi. Ni korektno, da zdaj omenjamo profesor Križmana, ker ga ni tu. Ne? Resnica je pa drugačna. Ne gre za profesor Križmana, ne gre za športno društvo Branik. Ja. No, edina resnica je ta. Še sem končal, no? Če lahko. Treh stavkih, dajte pa gospod Kangler potem tako. Ne, resno je, ne, da zdaj nekdo poziva NK Maribor, ne vstopi v sofinanciranje zahodne tribune. To je dolžnost mestne občine Maribor. Mi smo z NK Mariborom dolžni biti skupaj v dobrem in slabem. Trenutno res, da imajo denar, ampak kako bo drugo leto, nihče ne ve. In jaz sem prepričan, da mora mesto biti tisto, ki je nosilec tega projekta. In mesto mora stati ob strani NK Mariboru, ne pa da mu zdaj usiljuje neke pogoje. Dobro. Gospod Kangler. Ja, glede lastniške strukture ljudskega vrta, ne. Nihče ni Braniku odzel lastniško strukturo, jaz se pa Braniku zmanjšala lastniška struktura. Pred izvedbo projekta obnove ljudskega vrta je bilo to razmerje 90-10% Branik, ker je mestna občina vložila več svojih lastnih sredstev, Branik pa svojih lastnih sredstev ni imel, se je ta lastniška struktura zamenjala in je znašala za mestno občino Maribor 96%, za 4% pa za Branik. Zato je prišlo do spremembe, kar je pošteno in prav. Dobro. Drugo, kar želim replicirati, ker ste mi dobro svedo, gospodu Stanoverju. Veste, vse vredi in prav in imate veliko prav. Samo žalostno pa je, da bi morali mi sami iz lastnih sredstev obnavljati staro tribuno, z lastnih sredstev obnavljati ledno dvorano, z lastnih sredstev obnavljati, naleti kritika na vas, dvorano Tabor, pri čemer pa imamo na ministrstvu za šport različne razpise, tam pa odigrajo človeški faktori, pa ne gospod Fištravec pove, kako to zgleda. Dobro. V petek dobiš sklep, da si bil zbran, da je grad v investiciji za 3 milijone, v nedeljo te obvestijo, da ni grad Maribor izbran, ampak da je prišlo do tehnične oziroma do človeškega faktora napake, da je bil izbran ljubljanski grad. Bo gospod Fištrovec zdaj odgovoril, ne? To so Mam te prav? Županske traume no? vaše, ne? Ne, niso traume. To so problemi, ki se more vsak pravim, župan traume s tem... so v bistvu problemi, težave. Niso to traume, samo je žalostno, da je človeški faktor v vladi tisti, ki odloča. In bližje si, stari pregori pravi, pri korito lažje delaš. Zato bo treba, kakršnakoli vlada je, apeliram na vse ministre, da bodo zagotovili skladnejši regionalni razvoj to in da bodo pošteno delili denar. Že od leta 2006 pa vas nihče ni poslušal, ker se regionalne razlike povečujejo, gospod Fištrovec. Ja, vzhod, zdaj govorimo o športnih objektih, res pa je, da se je zgodilo, vse to vsi vemo, pri obnovi vzhodnega traktu. Ampak ni zdaj to predmet razprave pač. Lahko potrdim, da seveda javni zavod, športni objekti imajo težave s poslovanjem. Velik del teh težav je pogojen tudi za sezono.
Vsaj 80 tisoč evrov izpada je bilo na Mariborskem otoku zaradi dežja, ampak to sproti rešujemo, tako da brez problema ne bo, niso ogrožene plače, ker rešujemo zadevo sproti, tudi odklopa električne energije ni bilo, to je bila ena predvolilna raca, ki jo je vidni član socialnih demokratov dan, pač, torej včeraj, no, spustil veter. Tako da, je pa res, ne, da se 20 let se je zelo malo naredilo, svetla izjema je pač ta črpanje ostankov sredstev iz perspektive 2.1.2.7 za ljudski vrt in težko bo zdaj v dveh, treh letih nadomestiti to, kar se ni naredilo v 20 letih. V redu. Še kdo replicira? Izvolite. Ja, to samo dodat, kar ste prej omenjali, v bistvu programsko obdobje 2014-2020, torej to finančno perspektivo, seveda so v prednosti mehki projekti, niso toliko investicije, ampak v 10. točki tematskih ciljev je napisano vlaganje v spretnosti, izobraževanje ter vseživljenjsko učenje. Uh-huh. To je pa tam mehki projekt, ki združuje investicije v človeške vire. In jaz mislim, da je to ena velika priložnost, ki jo ne sme Maribor zamuditi, da bomo lahko skozi to vrsto financirali tudi aktivnosti vezane na šport. Dobre, kar pa se tiče tistega očitka, ne, da nismo prišli na sestanek k gospodu Čepiču, ki je bil sklicatelj, gospod Čepič je predajal ročno vabila 20 ur pred tem srečanjem, vsi smo bili zelo zasedeni, jaz sem se mu ustno opravičil, prosil je za pismene odgovore, pismeni odgovori so bili podani. Dobro. In tudi predstavljeni udeležencem. V redu, gospod Auer je želel še nakratko. Ja, naprej. Jaz bi še sam tole dodal. Mi smo lansko leto imeli na dlani DIP, ki je reševal projekt Zahodna tribuna, pa ga je gospod Fištrevec obrnil na glavo. Mi smo letos imeli tudi narejen DIP za kopališče Pristan, pa ga sploh ni v vrstu na mestni svet. Govorite o starem bazenu 25. Tako je. Ne, in to so sveda problemi, zakaj se danes o tem govori. Mi bi te probleme, v kakšnem smislu, dajte nam to malo pojasniti. DIP je bil narejen tako, da bi mestna občina Maribor seveda se prijavila na razpis, tako kot je prej dobro povedal gospod Kangler, sej v evropski perspektivi tudi v prihodnje za infrastrukturo tega ni, denarja tega ni, ampak za projekte pa je. In tukaj jaz moram njemu dati prav, ker je edini, dovolite, res edini, ki je razumel, kaj pomeni dobiti evropska sredstva. Zakaj? On je naredil na stadionu Ljudski vrt tudi kakšno prireditev, zabavno. Tam je bila neka opera, ker to piše v zavezi, drugače moramo denar vrniti in zdaj nam grozi vračilo tega denarja. Prav. Hvala lepa, nisem vajen v takšnem dobrem odnosu. Ne, ampak to je dejstvo. Dej, gospod Fištravec. Jaz se običajno ne oglašam, ko govori gospod Auer, ne, ampak ko pa gre za meglo, pa moram pojasniti zadeve. Govori o megli? Seveda. Kar se tiče DIP-a stare tribune, ki jo je pripravil gospod Križman, noter je bil edini financer mestna občina Maribor. Torej, to je bilo total nerealno pričakovati, da bo mestna občina lahko sfinancirala 8,5 milijonov. Nobeni evropski viri, ker nobeni evropski viri niso v tistem trenutku bili in ne bodo dostopni. Kar se pa tiče DIP-a, torej ugotovitve, da obstaja javni interes za obnovo bazena v Pristanu. Najprej povem to, da je ta bazen kapljal in puščal 12 let in nobenega ni bolela glava zaradi tega, ker pušča 12 let. In jasno, če pušča 12 let, da enkrat bo začelo tako iz njega teč, da ni več varno. In to se je pač zgodilo v mojem mandatu. To je eno. Drugo, je pa bil DIP narejen tako, da smo ocenili, da je preprosto predrag. Predrag, ne v tem smislu, da nimamo denarja, ampak storitve, ki so bile noter zapisane kot stroški, ko smo jih šli preverjati, smo ugotovili, da si nekdo hoče duplo zaračunati po pravilo tega bazena. Vsak, odvaja en stavek, gospod Auer, pa gospod Kangler, pa gremo. Poglejte, jaz sem to že nekajkrat rekel. Če kdo prodaja meglo, je to gospod Fištrevec. Rešitev je bila na dlani, še enkrat jo zagovarjam in dovolite. Potem je obrnil na glavo, dal v letošnji proračun 30 tisoč evrov za statične meritve. Pa sej tudi, če ti statika tega loka ne ustreza, mi moramo obnoviti Zahodno tribuno, ker ne ustreza, zahtevamo UEFE. Razumete to? V redu, gospod Auer, gospod Kangler. Denar je vrgo še enkrat skozi okno. Ja, repliciram gospodu Fištrcu, imam občutek, da premalo posluša strokovnjake na mestni občini Maribor. Za božjo voljo, kopališče Pristan, ta bazen, mali in 25-metrski, je za šolo obvezne otroke, obvezni za plavalne tečaje. Vsak otrok v tretjem ali četrtem razredu hodi v Pristan na plavalni tečaj. In če ti projekt nastaviš tako, da je to za osnovno šole obveza, potem lahko tudi iz ministrstva
za šolstvo črpaš sredstva za to investicijo. Vredo, gospod tako Kangler. Kot za osnovno šolo. Vredo. Če znaš dokumente pripraviti, boš tudi lahko se na razpis v Ljubljani tudi prijavil in ta denar počrpal. Stanje je res katastrofalno. Mi smo dosegli pri tej športni projekti dno. Jaz sem edino vesel, da karkoli bom naredil, bo lahko samo boljše. Slabše ne more biti, ker smo že dosegli dno. Ne? Če tako izhajamo z tega stališča, potem vsak, ne sem vi. Ne? Ja. Dobro, gremo naprej. In sicer, zdaj bomo govorili, združili bomo dve temi, izkoriščanje geostrateške lege in pa privabljanje turistov ter investitorjev. Maribor leži med 5. in 10. evropskim koridorjem, vendar le pa te geostrateške lege ne občina, ne država nikoli ni izkoristila. Govorimo o dobri legi železnice, ki je na nek način mesto pred 160 leti povezala s svetom. Govorimo pa tudi o letališču, ki ima sedaj odlične pogoje na potniški terminal, vendar sameva lahko pa bi sprejelo in odpremilo okoli 600 tisoč potnikov. Pa še nekaj o turizmu, zdaj, če bo zelena ali bela zima, na Pohorju toliko ni pomembno, pomembno je, kar se bo zgodilo s športnim centrom Pohorje in kdo ga bo reševal. Sicer pa, kdo je odgovoren za to, število nočitev v mesto nekoliko pada. To je naša zadnja tema. Gospod kancler, če lahko začnem kar pri vas, bodimo zelo kratki, nimamo več veliko časa, nekje 20 minut, v minuti pa pol, če nam lahko pojasnite poglede na to. Geostrateški položaj 5. in 10. evropskega transportnega koridorja je že vsem poznan. Ko sem se pogovarjal z tujimi gospodarstveniki, so povedali, kaj je vaša prednost. Naša prednost je, da imamo Dravo, da imamo Pohorje, zeleno in belo in da imamo vinsko Gričevje, ki se tako rekoč staplja z mestom. Je kot to postavite v center vašega razmišljanja. In drugo, če rečemo geografsko, Maribor leži tako rekoč v centru trikotnika Ljubljana, Zagreb, Graz in nobeno od teh mest, glavni mesti države in eno deželno glavno mesto, vseh teh treh prednosti nimajo. Dobro. To je naš primerljiva prednost. Imamo industrijsko dediščino, imamo podzemlje tama, so rekli, to je tudi tisto, kar lahko vi ponujate zrave. Ne? Dobro. To je kot prva točka te, kar sem ja želel. Zdaj me zanima, kako ste zadovoljni, kar se je na tem področju, vi ste bili podžupan pri gospodu Kanglerju, ko je bil župan, kaj se je na tem področju naredilo, ko je gospod Kangler imel idejo s sosednimi župani, da bi kupil zadolženo družbo Aerodrom Maribor, ki je sedaj v lasti Aviofana. Povejte mi, pa tole vam bom povedal, ne, leta 2012, ko ste bili župan, ste mi v bistvu oziroma podžupan na novinarsko vprašanje o Francu Kanglerju odgovorili, in sicer, citiram, županom sodelujem, odkar me je imenoval na mesto podžupana, torej se tudi sam uvrščam med njegove najožje sodelavce. Seveda pa vsak na takšnem mestu sprejema odločitve avtonomno in samostojno. Jaz mislim, da je bilo preteklo leto in pol za župana zelo naporno. Leto, ki je prineslo v njegovo zasebno življenje takšne posege, ki postijo sledove še tako čvrstemu, izkušenemu in močnemu človeku. Konec navedka. Začnemo pri tem ali začnemo pri prejšnjih vprašanjih, ali imam to dosti časa. To, kar ste zdaj citirali, sem vam takrat povedal in verjetno se je nanašalo na krajšo odsotnost župana, ko je meni predal pooblastila. To jaz ne komentiram, zakaj ga takrat ni bilo in čemu ga takrat ni bilo. Drugo vprašanje, ki ste mi ga postavili, je bilo vprašanje letališča. Ne? Letališče je za izvajanje turističnih funkcij izrazito pomembno. Kaj bi naredil? Prvo bi ponovno aktiviral nizko cenovnika. Mi lahko govorimo o vseh vladnih strategijah. Jaz sem sodeloval v vladni komisiji, ki je umeščala Mariborski letališče v... Dobro. Ja. Dovolite tukaj pod vprašanje, ker res nimamo časa, pa me zanima, kdo bo financiral tega nizko cenovnika, ker nizko cenovniki zahtevajo subvencionirane linije v višini 500 000 evrov. In se izplača v tistem letu, ko to subvencioniraš definitivno. Ja, mestna občina Maribor bo subvencionirala. Govorili smo o poštnem centru, govorim lahko o reciklaži poštnih letal, helikopterska baza, servis za letala, podaljšek piste, povečati operativno ploščadi. To so to, kar lahko mi vezi letališča ponudimo. To lahko vlada ponudi in naredi. To lahko mi tudi vladi predlagamo. Namreč vlada, kot sem prej načel, v vladni skupini smo takrat hoteli Mariborsko letališče umestiti kot transportno letališče, ker kar Brnik ne more biti, ker nima železniške postaje 400 metrov oddaljenosti. Bravo. Pa še eno vprašanje ste imeli prvo.
Mislim, da ste mi odgovorili na to, kar sem vprašal. Gospod Fištravec, gledajte, gospod Marko Grovski je direktor družbe Aerodrom Maribor, pravi, da za morebitne nove linije, premike, gospodarstvo ima posluh, občina pa ne. Kolikokrat ste se srečali, bodi si z lastnikom, gospodom Cehnerjem, ki je lastnik Aviofana, ki je lastnik družbe Aerodrom Maribor, ali pa gospodom Grosom in se pogovarjali o teh zračnih mostovih? Gospod Cehner in gospod Gros potem v nadaljevanju, to so špekulativni trenutni lastniki in z njimi se ne da narediti razvojnega preboja. Veste, ne more športno letališče Slovenjgradec biti strateški partner mariborskega letališča. Tukaj potrebujemo nekoga, ki ima kapital in ki ima razvojno vizijo. Ti kolegi tega nimajo in je treba izkoristiti letošnje leto, ko poteče aerodromu Maribor koncesija, s katero lahko so na mariborskem letališču. Pripeljati je treba resnega strateškega partnerja. Mi delamo v tej smeri. Za južno-kitajskim mestom Huyan smo podpisali pismo o nameri, da ustanovimo mešano podjetje, ki se bo tega lotilo in tudi podpisali namero o vzpostavitvi direktne letalske linije za tem delom Kitajske. To je približno velikosti Francije, s čimer se odpirajo vrata do daljnega vzhoda, ne samo do Kitajske, ampak do Japonske, do Tajvana in do Koreje. In edino resni strateški partner lahko naredi premik na mariborskem letališču, ne pa športno letališče Slovenjgradec. Gospod Krenc? Ja, o tej logistiki, o nekem logističnem centru v Mariboru govorimo že 40 let, pa nič ni bilo narejeno na tem področju. Torej, skoraj da od odprtja letališča, ne? Koristiti, ja, pa evo, je bilo zaprto dolgo časa, pa zdaj ponovno, zdaj ugotavljamo, da je pri zasebnih rokah, da to ne more biti strateški partner, ne? Upravljalec letališča je zasebnih rokah. In da je, ja, letališče Jožeta Pučnika je država prodala. Družbo Aerodrom Ljubljana je prodala. Ne? Dobro. In zdaj le v Mariboru bi morali najprej pogledati, kaj imamo, oziroma koga lahko povežemo v ta logistični center okrog letališča, oziroma na tem južnem delu Maribora, dobro, od nekdanjega STTC-ja pa proti letališču. Imamo recimo pretovorni distribucijski center Pošte Slovenija, ne? Imamo nekaj dobrih industrijskih podjetij, ki bi lahko izkoristile te povezave, torej povezavo železniške, cestne in pa letališke infrastrukture. In moje je mnenje, da je treba čim prej zgraditi eno večje skladišče ali en pretovorni center, tako kot je, lahko vidimo to, da je tega polno okrog Graca. In to bi vlada lahko naredila, ste se z gospodom Cerarjem? Ne, vlada, jaz nisem danes, zdaj ni omenil nič vlade, ampak in tuji investitori, tisti, ki iščejo ugodne zemljišče, torej ne predrago in da se mu, da ve, da je dobi lahko ustrezen kader na tej lokaciji in pa seveda v sodelovanju z mestom. Ne? Torej, mi bi konkurirali, če vas prav razumem, z letališčem v kargo delo letališču Graz v Karlsdorfu? Lahko, ni pa nujno. Ne? Zakaj bi konkurirali? Najprej se treba povezati, pa iskati možnosti od tega aerodroma v Ljubljani pa do aerodroma v Grazu. Prav. Gospod Kangler, čisto na kratko, spomnim vas projekt OREH 2.7.2.13 v nacionalni resoluciji razvojnih projektov Janševe vlade, potem se omakne in o vsem tem tiho. Gospod, vaš nekdanji kolega, gospod Obreht oziroma občina pa bo morala zaradi tega, ker je prehitevala celo plačati enemu partnerju 500 tisoč evrov, izvolite. Dobro, ste povedali, da gre za območje občine Hoč, to je v neposrednji bližini občine. To zemljišče ne leži v mestni občini Maribor, kar je še en dokaz več, da Slovenija potrebuje regije. In pridružujem se gospodu kanclerju. Mi bi lahko že danes nizko cenovnika v Maribor pripeljali, če bi imeli regije in da bi regija sofinancirala te prevoze. Bremeniti občino, takrat, ko smo imeli Ryanair 6 mesecev v Mariboru, je to bila bremenitev mestne občine v Maribor 260 tisoč evrov. Potem so od nas zahtevali 600 tisoč evrov, vendar občina Maribor ni bila sposobna plačati. Če dovolite. Ja, kaj bo naredili smo analize, kdo vse prihaja z Ryanairom in kam vse grejo. Gostje so šli do Postojne,
do Rogaške, do Lendavskih in Moravskih Toplic, tako da je to en dokaz več, da bi, mogla, da bi morala celotna regija za to skrbeti. Kar se pa tiče strateške pomembne lege, Maribor ima res takšno legijo. Jaz sem nič z tega se ni naredilo, gospod Kangler, ne? Govorite na pamet. A na pamet? Ja, res. Kje je logistični center, kje se izkorišča letališče, pristajajo čarterji? Mi bote ja, dovolili, ne? Ampak kje vi vidite izkoriščanje geostrateške lege? Pri logističnem centru, kje je bil problem? Pri administrativnih težavah. Vplivi na okolje. Študija stane 1.200.000 evrov. Študija, ki je bila za isti denar narejena za avtocesto, pa je avtocesta v neposredni bližini letališča in tega zemljišča, ni veljala za to zemljišče. Dobro. In vlada takrat... Mi dovolite. In vlada gospod, takrat, gospod vlada, Kangler, lete, nimamo lete, časa. Toliko, vlada, ne? Vlada takrat ni želela investirati za to študijo, da bi lahko prostorski akti šli naprej. Vredo, tukaj kaj naredila tiče... piko. Moramo narediti piko, gospod Auer. Jaz se upravičujem, ampak nimamo časa. Ne moremo odaje podaljšati. Se upravičujem. Besedo. Torej, vi dobro veste, da smo imeli tudi za letališče vse rešitve. Ne samo rešitve. Mestna občina Maribor in mestni svet je sprejel rebalans proračuna, si z rebalansa zagotovil sredstva, da bi šli v odkup podjetja Aerodrom Maribor, kar bi bila osnova, da bi danes bili sploh deležniki v procesu. Vendar tega sklepa gospod Kangler oziroma njegova občinska uprava ni upoštevala. Torej, mi se sploh nismo prijavili na zbiranje neobveznih ponudb. To je bil največji lapsus te uprave, če mene vprašate. In dovolite, da končam. Ja. In danes govoriti, ne, da bo mestna občina Maribor podaljšala pisto, da bo mestna občina Maribor sofinancirala nizkocenovne prevoznike, kar seveda zdaj gospoda en drugemu sežeta v roko. Pa to je neodgovorno. Mi sploh nismo deležniki. Mi sploh nismo deležniki v tem procesu in to so obljube, ki jih nihče izmed nas ne mora dati. Oprostite, ne mora dati. Župan mestne občine Maribor ne mora dati obljubo, da bo podaljšal pisto na letališču Maribor. To niti ne more, ker je pista last države. Tako je. In zdaj prihajamo k bistvu. Mi seveda moramo storiti vse, da bo to letališče oziroma aerodrom, podjetje aerodrom, ponovno prišlo ali v neko, rečem temu, partnerstvo mestne občine Maribor, ali pa da bomo z tem, ki je danes lastnik, kar smo zamudili, nenormalno veliko priložnost, seveda poiskali rešitev, da skupaj z njim naredimo strategijo za naprej. V redu, prav. Gospod Fištra, zdaj vsak čisto kratko vprašanje, res dva, tri stavke in gremo čisto na zadnji del, imamo še točno 5 minut. Zdaj me zanima gospod Fištravec, kaj bo s temi novimi delovnimi mesti, s tajvansko investicijo, ok, nova delovna mesta, ampak preko najema delovne sile, preko agencije. To niso redne zaposlitve. Ne? Kaj bo s tem, ali bo res 200 novih delovnih mest in kako naprej, kaj bo v bistvu z teh vaših obiskov na Kitajskem, kdaj bo, kakšni sadovi bodo? To so redne zaposlitve. Pač podjetje išče preko agencije, lahko tako kot preko zavoda za poslovanje. Morate iskati preko nekoga, ki je specializiran za to. Torej, jaz govorim o tem, da bo 5000 novih delovnih mest v naslednjih 4 letih v Mariboru, ker smo preprosto pokazali v tem letu, ker smo ustvarili vsaj 600 delovnih mest, da to zmoremo. In jaz ne vidim razloga, Obustite, da... Gospod Fištravec, ne vidim 600 delovnih mest, a mi lahko naštejete 3-4 gospodarske družbe? Lahko vam povem, da samo pri javnih delih je bilo 381 delovnih mest. Ampak javno delo se konča, to ni trajno delovno mesto. Lahko vam povem za socialna podjetja, lahko vam povem za Durabus, lahko vam povem za Palfinger, konec koncev tovarna... tovarna baterij, recimo, ne? Tako da ne morete biti tako skeptični, ne? Razen tega pa s tem, ko dam obljubo za 5000 delovnih mest, vem, kaj delam, ne? Da to ni samo predvolilna obljuba v predvolilnem času, ampak to si ljudje zapomnijo. To je zaveza, ki jo bomo zagotovo še kdaj zavrteli, to je zaveza za čez 4 leta. V redu, ni problema. Upam si to postaviti. 2018 se lahko srečamo in v tej družbi potem pogledamo. Vi ste mlajši od mene, boste me sigurno čakali. Dobro, hvala. Gospod Krajnc, zdaj pa me zanima, prej je gospod Kangler povedal, mene pa tudi zdaj zanima, do mene je prišla informacija, v bistvu, da so vam, ko ste bili zaposleni med letom, mislim, da 94 in 98, na stanovansko-komunalni banki, torej zdaj SKB banki, da
so vam očitali določene stvari, nepravilnosti, ne govorimo o ovadbah, oprostite, o organih pregona ali odkrivanja, ampak da ste bojda zaradi tega, tudi določeni mediji, lahko navedem, Reporter piše o tem, ne, da ste torej morali zaradi določenih zadev oditi. Kaj pravite na to, zakaj ste morali zapustiti oziroma ste zapustili, če ste prostovoljno iskali banko? Gre za zlonamerne neresnice, kar ni čudno v tej predvolilni kampanji, ko vidijo, da nekomu gre dobro, pol ga je treba zrušiti. Jaz sem bil na SKB banki zaposlen od 92 do 98. leta. Torej, če bi imel, če bilo karkoli narobe, ne bi mogel biti v banki direktor. V redu. Hvala. Ne? Hvala. Ste lahko pojasnili, smo se zadovoljili z odgovorom. Gospod Kangler, tudi vi ste takrat pred leti govorili veliko o delovnih mestih in februarja leta 2012 na moje novinarsko vprašanje, ki se glasi, kaj bi lahko v gospodarskem smislu pozabiva na Univerzijado in EPK od nove vlade dobilo mesto ob Dravi. Potem pa ste dejali, navajam, mi imamo v tem mestu velik projekt. Pri meni so že bili eni Italijani, gre za projekt, ki je vreden 120 milijonov evrov in bi prinesel 1500 novih delovnih mest. To bi lahko bil koncept, ki državo ne stane nič. Investitorje moramo le zadostiti pri pogojih, tukaj lahko pomaga država in na ta način v 3 letih Mariboru zagotovimo 1500 delovnih mest. Konec navedka. Res je, če bi mi prej dovolil, da bi dokončal stavek, bi vam to povedal, me ne bi rabili danes vprašati. Ko govorimo o strateški legi in ta Italijan je že lastnik zemljišč v neposrednji bližini Melja oziroma Zrkovc in je imel interes, da vlaga v takšno znesko, kot ste ga vi navedel. Dvakrat je bil tudi pri meni kot župano. Problem je samo eno zemljišče, 20 ali pa 50 arov, ki ni v njegovi lasti, ampak je v lasti drugega zasebnika. In če se peljamo mi po avtocesti, mimo Maribora, spok nimam občutka, da smo se peljali mimo drugega največjega mesta Slovenije. Zato je ta gospod... Res, jaz se gledajte, 3 minute še imamo, moramo še ostale vprašati. Samo da zaključim, zato je ta gospod z Italije želel investirati prav tu, ne zaradi samega mesta Maribora, ampak zaradi Zagreba, Dunaja, Budimpešte, Bukarešte in tudi Ljubljane. Pika. Gospod Stojan Auer, mene pa zdaj zanima, a bi vi bili raje, zdaj, če boste po času morda kdaj v koaliciji v mestnem svetu, ali bi raje bili podžupan pri gospodu Fištrovcu ali pa gospodu Kanglerju ali celo pri gospodu Kanclerju, s katerim imata veliko krat skupna stališča? No, jaz ne bi bil podžupan pri nobenem. Naš program je dovolj jasen, torej takšen, da se ga seveda da tudi torej, realizirati. Torej, podžupan ne boste zanimala samo županska funkcija in funkcija mestnega svetnika. Torej, župan mora biti v prvi vrsti odločen. Tisto, kar sem danes govoril, moraš imeti seveda začrtane smernice, ne glede na to, kaj zdaj ostali govorijo, dvomijo. Jaz pravim tak, če nimamo začrtanih smernic in če se ne znamo ozreti po nam primernih mestih v tujini, potem nimamo kompasa. V redu. Gospod kancler, mene pa zanima, ali bi vi bili še enkrat, če slučajno postane gospod Kangler župan še enkrat, ali bi bili njegov župan in v bistvu najožji sodelavec. Ali se vam zdi, da je dediščina v smislu morale, integritete, ki jo nosi seboj gospod Kangler prevelika, da vas ne bi bilo potem v tej ekipi? Zdaj, prvo moraš biti izvoljen v mestni svet, nekaj iz mestnih svetov se lahko rekrutirajo podžupani. Kolikor bo ali bi bil izvoljen gospod Franc Kangler, jaz ne bom več podžupan na mestni občini Maribor. Dobro, najlepša hvala. Zdaj pa gledajte takole, ker se verjetno strinjamo, če ste kandidati za župana, morate v tem mestu tudi nekaj vedeti, se pravi tudi nekaj podatkov, nekaj zgodovine tega mesta. Zdaj pa mogoče gremo kar po vrsti, gospod kancler, tule imam napisana vprašanja, 5 vprašanj, ki so vezani na mesto in poznavanje in izberite eno številko od 1 do 5. 5. Približno kolikšna je primerna poraba mestne občine Maribor za leto 2014, ki jo je izračunalo Ministrstvo za finance? Mislim, proračunska višina. Jaz bi rekel, da je manj kot 100 milijonov. Mi smo predlagali v Slovenski demokratski stranki proračun, ki je bil težak 103 milijone proti temu, kar je bilo sprejetih 119 milijonov. Objektivno pa je verjetno 95 milijonov. Primerna poraba, ki je izračunalo ministrstvo, lahko si pogledate tudi na njihovih spletnih straneh, pod zavihkom lokalna samouprava je 48,6 milijona. Gospod Auer, 1 do 4 imate sedaj še na voljo. Številko 14, zdaj bom pa izbral 4. 4. Koliko mestnih četrti je v Mariboru? Naštejte jih vsaj 6. Začnem pri Teznu, Pobrežju. Koliko jih je najprej? Tabor.
Koliko je jih je vse skupaj, skupaj pa potem šestih? 17 jih je vse skupaj, ne? Ne, mestnih četrti je 11. In krajevne skupnosti, ne? Dobro. 17 jih je skupaj, ne? Toliko imamo tudi mi kandidatnih list. Ne? Ok, šest nam jih naštejte, prosim. Torej, mestna četrt Tezno, mestna četrt Tabor, mestna četrt Pobrežje, mestna četrt Koroška vrata, Ivan Cankar, Studenci, center, lahko še naštevam. Ne? Prav, gospod Kangler vam je malo pomagal. Gospod Kangler, ena, dva ali tri? Ena. Kdaj se Maribor prvič pisno omeni v zgodovinskih listinah? 1964. Hvala. Se pravi dva ali tri, gospod Krajnc? Dva. Kdaj Maribor postane mestna občina? Oh, 1999. 1994. Hvala, gospod Fištravec. Zdaj pa več ni izbire. Številka 3 je ostala in vprašanje, kdaj je Rudolf Maister osvobodil mesto Maribor? Rudolf Maister je osvobodil Maribor oktobra 1918. Bilo je 23. novembra leta 1918. Tako, spoštovani kandidati za župana mestne občine Maribor, jaz vas vsakemu posebej želim na prihajajočih volitvah čim več uspeha. Naj volivke in volivci odločijo, kdo je zmagovalec, kdo je boljši, komu bolj zaupajo. In pa predvsem spomnite se na te besede, ki ste jih povedali tukaj v studiu, naj bodo zaveze in da se na nek način tudi gradi nova politična kultura, nasploh v državi in pa tudi v tem mestu. Hvala in vse dobro. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, za vašo pozornost. Imajte se lepo. Lahko noč. Lahko noč.